Pozdravljeni, dragi otroci. Pozdravljeni, otroci. Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Danes sva z Lili izbrali zelo čudovito lokacijo in sicer je to Braslovško jezero. Ti je všeč tukaj? Je všeč. Kaj pa je tale miška tukaj? Ker bo danes nasopala v pravljici. Res? Danes bomo imeli miško v pravljici? Ja. Ja, super. Kako pa je naslov te pravljice? Zverjasec. Zverjasec? A je tukaj groznega? Kar poglej tole knjigo. Najboljše, da pogledamo v knjigo. Joj, že na naslovnici izgleda kar precej strašen. Ampak jaz upam, da vam priložnost, pa da vidiva, če je res tako strašen, prav? No, velja. Predlagam, da se udobno namestimo. In prisluhnemo tej pravljici. Tako je. Julia Donaldson, Axel Scheffler, Zverjasec. Mala miška je na sprehod v temni gozd odšla. Videla jo je lisica in si rekla: dobra bi bila. Miška, ne teci, ne boš zamudila. Kaj če v brlog bi na zajtrk zavila? Hvala, lisica, za tvoje vabilo. Moram k zverjascu, me čaka kosilo. Zverjascu? O kom blebetaš? K zverjascu seveda. Menda ga poznaš? Okli kot noži, kremplji po strani, strašne čeljusti in grozni čekani. Reci mi, ljubica, kje se dobita? Tamle ob skali, lepo da sva v paru, najraje hrusta lisica na žaru. Na žaru? Lisica v strahu izboli oči. Nasvidenje, reče in v hipu zbeži. Trapa lisičja, se miš zasmeji. Ni razumela, zverjasca sploh ni. Mala miška je naprej po temnem gozdu šla. Sova jo je opazila in si rekla: dobra bi bila. Počakaj, mala miška, kam se ti tako mudi? Ne bi skupaj čaj popili v duplinici? Lepo je od tebe, prijazno si me povabila, a žal sem za čaj se z zverjascem zmenila. Zverjascem? O kom blebetaš? Zverjascem seveda, menda ga poznaš? Kremplji kot srpi, podpluta kolena, na koncu nosu bradavica stropena. Reci mi, ljubica, kje se dobita? Tu, ob potoku, najraje liže sladoled, namočen v sovjem soku. V sovjem soku? Huka sova. Pa srečno, s pospravljanjem nisem gotova. Trapasta sova, se miš zasmeji? Ni razumela, zverjasca sploh ni. Mala miška je naprej po temnem gozdu šla. Kača jo je opazila in si rekla: dobra bi bila. Miška, takole hiteti ni zdravo. Tamle pod štorom imamo zabavo. Žal mi je, moram ti reči adijo, ker mi zverjasec pripravlja gostijo. Zverjasec? O kom blebetaš? Zverjasec seveda, menda ga poznaš? Oranžne oči, črn jezik iz gobca moli, s hrbta cel kup vijoličnih bodic srši. Reci mi, ljubica, kje se dobita? Tamle, ob mlaki, kjer žabica skače. Najraje malica pražene kače. Pražene kače? Kaj, če me opazi? Kača zasika in se odplazi. Trapasta kača, se miš zasmeji. Ni razumela, zverjasca sploh ni. Le kdo je zverina s kremplji po strani, groznimi okli, ušesi, čekani. Le kdo bi imel pomarančne oči, podpluto koleno, na koncu nosu bradavico stropeno.
Le komu bi črnkasti jezik iz gobca molel, le komu na hrbtu kup ostrih bodic bi sršel. Na pomoč, za nohte mi gre, zverjasec je, mar ne? Najslajša jed, zverjasec reče, je miška s kruhom, ki se ga popeče. Jaz sem najslajša, to bi bil umor, v tem gozdu sem najhujši stvor. Pojdi za mano in kaj hitro boš spoznal, da se pred mano trese sleherna žival. Zverjasce od smeha kar metalo. Prav zanima me, kaj se bo tebe balo. Miš hodi in zverjasec se za njo spotika. Si slišala? Tam v listju se nekaj premika. To kača sika, reče miš. Prijateljica, lep pozdrav. Ko kača vidi, da za miško greba obav, ji od strahu zastane dih. Odhajam, mala miška, ljubše od te poti mi je podzemna hiška. Zverjasec se je čudil in grdo zaklel. 300 kosmatih, kdo bi to verjel? Šla sta naprej. Naenkrat zverjasec grdo zarenči. Tamle v krošnji pa nekaj šumi. To je sova, reče miš. Heja, stara, lep pozdrav. Ko sova vidi, da za miško greba obav, skovikne. Hudo, odhajam, mala miška, gori v votlem deblu čaka varna hiška. Zverjasec se je čudil in grdo zaklel. Preklemano, le kdo bi to verjel? Šla sta naprej. Tedaj zverjasec stegne grde krake. Tamle na poti sem slišal korake. Lisica je, odvrne miš. Hej, zvitorepka, lep pozdrav. Lisico pot oblije, ko zagleda, da za miško gre bav. Ljubi Bog, zasope. Že ves dan potikam se okrog, vrniti morala se bom v svoj brlog. Zverjasec se je čudil. Res, na lastne videl sem oči, da se te sleherna žival boji. Želodcu mi zavija, reče miška. Ne, to ni utvara. Od vsega najbolj prija mi zverjaščeva obara. Zverjaščeva obara, ko smatež zakriči, obrne urno se kot zajec in zbeži. Vse tiho in mirno je v gozdu bilo, ko miška je lešnik odkrila. Juhej, dober bo. Tako, kako ti je bila všeč tale pravljica? Zelo. Zelo je taka simpatična. Ampak kdo je zdaj bolj strašen? Tale prijazna miška? Ja. Ja, a ne? Bolj kot pa tale? Zverjašček. Zverjašček, ampak na prvi pogled pa res gleda kar precej grozen. Da bi se kakor ustrašil, kaj ne? Ja. Ja, ampak vidiš, tako kot smo rekli na začetku, smo mu dali priložnost in spoznali, da je prav prijazen, kaj ne? Ja, miška je pa kar precej pregnana, a ne? Ja, tako. Dragi otroci, če vam je bila ta pravljica všeč, potem si oglejte še vse ostale pravljice, ki vas čakajo na kanalu Moj knjižni kotiček. In otroci, ne pozabite, kmalu vas bo na kanalu Moj knjižni kotiček čakalo tudi nadaljevanje tele zgodbe z naslovom Zverjašček. Jaz se že veselim. Pa ti? Ja. Tudi. In verjamem, otroci, da tudi vi. Tako, lepo se imejte, uživajte in en zverjaščev. Čau, čau. Čau, čau. Tako. A ti je všeč bil zverjašček? Pozdravljeni, dragi otroci. Pozdravljeni, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Tako je. Kot smo vam z Lili že obljubili, nas danes čaka nadaljevanje ene zgodbe. Nadaljevanje zgodbe o zverjascu z naslovom Zverjašček. Tako je. Danes nas čaka knjiga, ki jo je napisala pisateljica Julia Donaldson.
Ilustriral pa Axel Scheffler z naslovom Zverjašček. Zverjasec nikoli v temačni gozd ne sme. Pošepne zverjasec zverjaščku in se previdno ozre. Zakaj? Zakaj? Če to storiš, veliko zlobno miš za vrat dobiš. Nekoč, ko te še ni bilo, me je prestrašila močno. Je res ogromna in hudobna. Reci, tati, zakaj se moram miši bati? Počakaj, da se spomnim, je očka zamomljal, napeto je razmišljal in po glavi se čehljal. Velika zlobna miš je močna kot hudič. Njen dolgi, zviti rep oplazite kot bič. Oči so krateri, iz njih je ogenj šviga in brki so jeklena žica, z njimi divje miga. V snežni noči, ko zverjasec je smrčal, zverjaško dolgčas ni miru več dal. Pogum je čutil v srcu, ki ne mine, zato se je odtihotapil iz votline. V viharnem vetru, to bila je že norost, zverjašček se odpravil je v temačni gozd. Aha, oho, sledovi v snegu, le kdo se plazil je po bregu. K skladovnici je šel, to bo še križ. Mogoče je velika, zlobna miš? Prismuka se plazilec z drobnimi očmi in brez muštac pod nosom, kot se zdi. Ti nisi miš. Seveda, kaj še nisi videl kač? Ob jezeru je na kosilu, žre zverjaščevski kolač. Čeprav ledeno brije in močno sneži, zverjašček gre po poti in se ne boji. Aha, oho, od ti si v snegu, čigavim krempljem sem dosegel. Oči bleščijo iz drevesne sedupline. Je to mogoče miš? Zverjaščka srh prešine. Tedaj z drevesa prhne nočna ptica. Ima le kratek rep, brkata niso njena lica. Ti nisi miš. Odzove sova se srdito, nekje v bližini baše se zverjaščevinsko pito. Čeprav ledeno brije in močno sneži, zverjašček gre po poti in se ne boji. Aha, oho, stopinje v snegu. Me kdo lovi? Je kdo na begu? Že vidim brke, ki štrlijo iz brloga. Morda je miš, hudičeva nadloga. Lisica se priplazi ven, ker ve, kaj je olika, prijazno gleda, z mehkim repom se dobrika. Ti nisi miš. Seveda, Bog ne daj. Tam za drevesom srka zverjačinski čaj. Zamišljeno sedel zverjašček je na štoru. Nobenemu ne bom zaupal stvoru, nakladajo v 3 dni. Prepričan sem, da zlobne miši ni. A nekaj leze tam iz svoje hiše. Kdo ne bi prepoznal uboge male miške? Pred spanjem prija lahka hrana, če je le oprana. Postoj! Zacvili miš. Še preden me boš v usta dal, predstavim ti prijatelja, ki rad bi te spoznal. Na lesko splezam in pokličem. Ne, ne teci stran, čeprav je velik, zloben in močan. Oprosti, a premalo zvita se mi zdiš, saj dobro vem, da ne obstaja velikanska miš. A mala miška se na lesko zavihti. Še hip počakaj in odpri oči. Posvetila je luna, srebrna, polna je bila. Grozljiva senca padla je na tla. Kdo je pošast s peklenskimi zobmi, ki te s pogledom z dolgim repom umori? Zverjaščku so se tla pod kremplji zamajala
Nestvor je nosil lešnik, velik kakor skala. Velika zlobna miš! Zverjašček krikne in zbeži. Prijazna miška spleza z leske in prešerno se smeji. Aha, oho, stopinje v snegu. Kdo jih zapustil je v brezglavem begu? Stopinje so peljale do zverjaščeve votline, kjer skrival se je nebogljen zverjaščev sine. Pogum ga je zapustil, malce se je bal, medtem ko je zverjasec mirno sanjal in smrčal. No, pa smo prišli do konca knjige. Kako ti je bila pa všeč ta knjiga? Prisrčna. Prisrčna je bila, a ne? Ali te je tale miška spominjala na kakšno drugo miš iz pravljice, ki smo jo že prebrali? Ja, Se spomniš, katera pravljica je to bila? miška in srce. Miška in srčnost, res je. Otroci, če si še niste ogledali te pravljice, potem predlagam, da si jo brž ogledate, kajti tudi tista miška je bila zelo pregnana. Ja, in senco ugnala velikega mačka, tako kot je tale miška ugnala zverjaščka. No, ampak sedaj, ko smo prebrali knjigi Zverjasec in zverjašček, pa sem spoznala, da zverjasec sploh ni tako napačen, kaj ne da ne? Ja, prav prijazen je, čeprav zgleda pa kar malce grozno, a ne? Ja, tako. Miška je pa taka simpatična, ampak kar precej zvita, a ne? Ja, Ja, tako je. Upam, da vam je bila tale pravljica všeč. Če si pa želite slišati še kakšno pravljico, se le naročite na kanal Moj knjižni kotiček. Tako, lepo se imejte in en zverjačinski čau, čau! Pojdiva. Pozdravljeni, dragi otroci! Vesela sem, da smo ponovno skupaj v mojem knjižnem kotičku. Naslov današnje pravljice je Veveričji prepir. Zanimiv naslov, kaj ne? Res me zanima, čemu sta se veverička prepirala. Najbolje, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Veveričji prepir. V temnem goščavju je vedno hladno. Mah zeleni še poleti, ko ptice pojo. Zdaj tu je jesen in nebo nežno rdi in sleherno bitje si spanja želi. Živahni Ciril pa je čisto drugačen. Vedno je buden, zabaven in lačen. Gozdne živali se niso igrale, ampak za zimo so hrano nabrale. Polna so dupla, brlogi in rovi, v sleherni skrambi dišijo plodovi. Ciril se požvižga, uživa vsak dan, pleše in skače ves razigran. Omare so prazne, ničesar več ni, trebuh mu kruli, le kaj naj stori? Ne, stoj, kaj je to? Na borovi veji, tako se mu zdi, storž osameli se mu smeji. Zavriska od sreče, podjeten, odločen, storž je poln jedrc, slasten in sočen. A žal je tu še nekdo. Tamle na boru vztrajni metod, v tistem trenutku zagledal je plod. V njegovi omari se je vsega nabralo. Kljub temu si misli, je en storž premalo. Ta storžek bo moj, se zasmeji in jedrca sladka pojesti želi. Oba sta se hkrati po deblu pognala. To je zdaj tekma, ni igra, ni šala. Hitro sta plezala mimo pregrad, kdor prej bo pri storžu, dobil bo zaklad. Ker sta hitela, je veja drhtela, njuna poslastica je odletela. Ciril in Metod sta drvela za njo, z ramo ob rami, le kdo zmagal bo. Imam ga, je kričal živahni Ciril. Imam ga, je ponovil vztrajni Metod. Prehiter sem zate, pozabiti trud. Lačen sem, se je zadrl Ciril.
Metod pa: meni pripada, ne boš ga dobil. Storž se odbijal je od skal in od tal ter na medvedovem smrčku pristal. Smrčka skotalil je spet se na tla, na robu previsa obstojita oba. Se zibal in tresel, nagibal in pljusk. Ciril in Metod sta skočila za njim. Še vedno tekmujeta, nista spoznala, da bi prijateljsko si pomagala. Ciril in Metod divje plavala sta, tedaj pa ujeda spusti se z neba. Kakor bi trenil, se tekma konča, preslastnega storža bosta oba. Vrni ga, najin je, sta zacvilila. Bila sta pohlepna in figo dobila. Na majcenih čolnih sta tiho veslala. Pred njima naenkrat pojavi se slap. Naju bo kap! Ciril in Metod v globel sta letela, nesreča pohlepneža je dohitela. Če bi si storžek lepo razdelila, ne bi se zdaj za življenje borila. Borita se z reko, ki nosi vstran. Ciril zgrabi vejo, a tok je močan. Zagrabi Metoda, ga trdno drži, povleče na breg, komaj živ obleži. Razmišljala sta in strmela v nebo. Metod je pogledal Cirile v oči, odprla sta usta, se smejala. Hi, hi, hi. Bila sva neumna, sta rekla oba. Ne hrana, prijateljstvo nekaj velja. Odslej bova složno delila stvari, tako na tem svetu se lažje živi. Bila sta prijatelja, kar sta dobila, sta tudi drugim takoj ponudila. Ciril in Metod na svojih poteh najraje imata prijateljev smeh. O, ti požrešna veverička! In kako sta bila vztrajna? Nikakor nista želela odnehati pri tekmi za zadnji okusen storž v gozdu. A na koncu jima ta storž ni bil usojen, sta pa prišla do odličnega spoznanja ter do novih prijateljskih vezi. In kot pri drugih pravljicah je ravno trdno, a iskreno prijateljstvo temelj za srečno življenje. V mojem knjižnem kotičku pa poiščete še kakšno pravljico o vevericah. Zagotovo jo boste našli. Lepo se imejte, otroci, in se kmalu spet vidimo. Čau, čau! Pozdravljeni, dragi otroci! Veseli me, da smo ponovno skupaj v mojem knjižnem kotičku. Že hitim, otroci, takoj bom tu. Evo me! Ja, kaj ste pa tako presenečena? A nisem v redu? Zgledaš tako kot čarovnica. A res? Ja, ne vem, tale klobuk sem izbrala, pa se mi je zdel zelo simpatičen. Ja, nisem prisrčna. Ne? Povejta, kaj bomo danes delali? Vidim, da ima Lili eno paličico, pa ti si eno knjigo listal, katero pa? Naslov je Bi se gnetli na tej metli. O čem pa govori ta knjiga? To me pa res zanima. O čarovnici. Res? Ja, potem sem pa kot nalašč takole oblečena za čarovnico, kaj ne? Ja. Ja, super, potem pa prosim. Udobno, da se namestimo in prisluhnemo tej pravljici. Super, no pa dajmo. Julia Donaldson. Bi se gnetli na tej metli. Na metli jaha mačja kreatura, ob njej visok klobuk, pod njim babura. Z lasmi sršečimi prečudovito, čeprav povezanimi v lično kito. Mačka miži in mirno prede. Čarovnica se pači, kot da se ji blede. Obe za metlo trdno se držita in skozi veter jadrno drvita. Ali slišite, kako babura javka in njena mačka cvili,
in mijavka. Staruhi veter je odpihnil pokrivalo. Le kam ga nese, kje za vraga bo pristalo? Dol, dol, je vrisnila babura, pri priči sta spustili se na tla. Iskali sta, kot išče slepa kura. Klafete ni bilo, kam je izginila? Takrat iz gostega grmovja se lisa s pes je pripodil, sredi njegovega zobovja ju je čarovniški klobuk motril. Prijazno spustil je klobuk na tla. Izvolite, prosim, nataknite ga. Potem, ko čarovnica se zasmeji, ju lisast kuža spet ogovori. Pridem bom, bodita brez skrbi. Bi se lahko skupaj gnetli na tej metli? Ja, zavpije stara štriga. Kuža se pri priči zmiga, spleza gor. Še tok, tok, tok po palici, švist in so izginili. Druščina je nad gozdom in poli letela. Psiček je migal z repom. Bližala se je nevihta, grom in strela. Na glas se je čarovnica režala in svoj klobuk trdno držala. Tedaj močno zapiha veter, le kje je njena mašnica končala. Dol, dol, je vrisnila babura, pri priči so spustili se na tla. Iskali so, kot išče slepa kura, le kje lahko bi mašnica bila? Tedaj iz dupla v deblu s krikom, ki te ogluši, in z mašnico v debelem kljunu zelena ptica prileti. Prijazno skloni glavo in mašnico spusti. Medtem ko babnica si spenja kito, jo ptičica ogovori. Čiu, sem pridna ptica, zelena kakor kuščari. Bi lahko se skupaj gnetli na tej metli? Čiu. Ja, zavpije stara štriga. Ptica se pri priči zmiga, gor sfrči. Le tok, tok, tok po palici, švist in so izginili. Druščina je nad ločjem in reko letela. Ptica je veselo pela, ko je nevihtna burja privršela. Metlo je čarovnica skozi dež vodila, da bi se pred ujmo čim prej skrila. Ker je na svojo mašnico pazila, čarobno paličico je zgubila. Dol, dol, je vrisnila babura, pri priči so spustili se na tla. Iskali so, kot išče slepa kura, le kje lahko bi paličica bila? Tedaj iz blatne mlake je k njim skočila žaba. Kaj v desnem kraku je držala? Čarobna paličica se je tam bleščala. Prijazno jo spustila je na tla in malce hripavo zakvakala. Medtem čarovnica je s palčke brisala umazanijo. Rega, sem žaba, čista in olikana, rega. Zato bi nekaj vprašala tovarišijo, rega. Bi lahko se skupaj gnetli na tej metli? Rega. Ja, zavpije stara štriga. Žaba se pri priči zmiga, skoči gor. Še tok, tok, tok po palici, švist in so izginili. Čez barje in planine je naša druščina letela. Naenkrat žaba je zavpila, ker metla se na dvoje je zlomila. Na tla popadali so mačka, pes, zelena žaba. Pristali so v blatu, fej, ogaba. Polmetla nosi veščo do oblaka, ko bi le vedela, kaj tam jo čaka. Zaslišala je strašno rjovenje, na nitki ji viselo je življenje. Sem zlobni zmaj in danes za kosilo bi rad potico, praženo čarovnico in pico. Ne, zavpije štriga, ja že ne bom prikuha. Zmaj pa leti za njo in iz goltanca ogenj bruha. Pomagajte! Babura je kričala, ko s polovico metle je na tleh pristala. Ničesar ni bilo, da bi se skrila. Ubožica ni vedela, kaj bi storila. Zmaj je pristal ob njej. Strmel je vanjo kot v knjigo.
Morda bi raje štrigo s figo? Že je kazalo, da bo baba malica postala, ko se je strašna pošast iz blata prikazala. Bila je velikanska, temna in lepljiva, kosmata kakor levja griva. Kar 4 grozne glave je imela in krila kot orjaška progasta čebela. Najhujši pa je bil njen glas. Ko je spregovorila, se ji tresel je obraz, zavijala je in tulila. Z nje je kapljalo in curljalo, ko ven iz blata je stopila in rekla zmaju: "Proč ostriga, to je moja štriga!" Zmaj od strahu bi skoraj padel v znak. "Jaz sem bedak," je zajecljal, potem priznal. "Naredil sem napako, da sva se srečala me res veseli, a moram proč, se mi mudi." Razprl je krila, poletel v nebo in kot bi mignil, ni ga več bilo. Sfrčala ptica z žabe je na tla, z mačke skočila žabica, veselo gledala je mačka in pes je rekel: "Fej!" Srbela ga je tačka. "Hvala," je rešena čarovnica dodala, "še enkrat hvala. Brez vas bi me požrl, v trebuhu bi končala." Vzela je sajast kotel in živalim rekla: "Napolnimo ga, nekaj bom zapekla." Noter so vrgli rože, posušene stare kože, dodali listje in sočivje, koščice in robide divje. Babura se je zasmejala, vse skupaj dobro premešala in zraven tiho, šlek, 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 mrmrala je čarovniški izrek: "Čira, čara, abrakadabra!" je zavpila in iz kotla krasno metlo potegnila. Na njej bili so sedeži za mačko, psa in babo, okroglo gnezdo za zeleno ptico in tuš za žejno žabo. "Ja," zavpije stara štriga, "vsak od njih se hitro zmiga, skoči gor. Še tok, tok, tok po palici, švist in so v nebo izginili." Kaj pravite, vam je bila všeč ta pravljica? Ja. Pa mislite, da še danes tale čarovnica leti po zraku skupaj s svojimi živalmi? Ja, ne, točno tako. Kaj pa ti misliš, Lovro? Jaz pa mislim, da ne. Da ne? Kaj pa vi mislite, otroci? Ja? Ne? Mogoče? Mogoče pa ja. Tudi v pravljicah se skriva nekaj resnice. In če boste kdaj slišali tok, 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 potem pomeni, da čarovnica leti s svojimi živalmi. Ja? Lepo zdravite jo v mojem imenu, če jo kdaj vidite. Tako. In kaj bomo sporočili otrokom? Da kliknejo na moj knjižni kotiček in kmalu se spet vidimo. Do takrat pa adijo. En čarovniški čau, čau. Pojdimo, odfrčimo, švist. Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V današnji pravljici bomo spoznali dečka, ki naravnost obožuje traktorje. In vedno znova si želi v knjižnici izposoditi knjige o traktorjih. A njegova mamica že malce počasi obupuje. Mislite, da ji bo uspelo prepričati svojega sina, da si izposodi še kakšno drugo knjigo? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici v rimah z naslovom 101 reč, zakaj so mi traktorji všeč. Danes najlepše z mamico grem. Igri v parku se odpovem. Kam se odpravljava? Dam vam namig. Ugani, ko se ozreš na kup knjig. Mimo bazena, vseh hiš odhitim, brž skozi vrata se zapodim. Knjižnica. Živjo, Franci Bokal. Knjižničarka mi brž šepne v pozdrav. Kričati in vpiti tukaj ne smem, le tiho odzdravim
ko mimo nje grem. O ne, vzdihne mama nad knjigo, ki rad spet bi odnesel domov jo zabrat. Več kot skviljon knjig premore ta kraj. Zakaj vedno traktorji, Franci? Zakaj? Hvala za skrb. Me veselje prevzame. Pojasnil bi rad, kaj pomenijo zame in v čem tiči tista 101 reč, da so mi traktorji najbolj všeč. Glej. Črnih koles se četvero vrti, čez peskokope in blatne poti. Glasen motor in cevna izpuh, brana, rahljalnik, kosa in plug. S krmilom v rokah gor kmetica sedi, mu menja prestave, da glasno rohni. Gumbi, ročice, pedala še, jasno. Kamioni pa ne? Se upre mama glasno. Gospa Bokal, prosim, lahko malo tiše? De knjižničarka. Tak je red hiše. Glej, traktorji, mami nežno povem, zmorejo več kot kamioni, to vem. Traktor priključke razne ima, z njimi nam vrt prelopatati zna. S plugom preorje nam zemljo zazel, z ostrim rezilom kosi nam plevel. Dovolj, vzklikne mama, ne zmorem nič več. Veš, traktorji zmorejo 101 reč. O vlakih si bral, je mami zdaj žal. Pameten fant sem velik postal. Vlak puha po tirih, le vdalje neznane. Beda, seveda me to več ne gane. Sirene imajo patruljna vozila. Vilice, viličar, letala pa krila. Nobeden od teh pa ni 101 reč, da bi spodrinil traktor rdeč, kot Massey Ferguson. O, kakšen stroj! Če rdečega ni, pač zeleni je moj. To barva je traktorja znamke John Deere. Poznam, reče mama. Kdaj ste jim bože mir? Pa lestve, cevi na gasilskih vozilih, letala z noski na velikih krilih. Ogromen žerjav, da bo zid trdno stal. Bremena premika v višino do tal. Mešalnik cementa. Obrača se, to je edino, kar zna. Pa cestni valjar? Le tlači cestišče in ga ravna. Kosilnica, bolj dolgočasnega ni. In ribiška ladja le rake lovi. In kaj potem, če so mi traktorji všeč? O, Franci, žal res ne prenesem nič več o traktorjih knjig. Ne bi kakšne od teh? Taksi, podmornica, gondola, to v saneh. O raketah, ki daleč v vesolje letijo. O avtih dirkalnih, ki hitro drvijo. Ne, hvala, odvrnem na moč uglajeno. Navdušena boš kot nad to knjigo nobeno. Posodim ti jo, le če boš hotela. Tu notri o vsem izveš, kar traktor dela. Franci, spet mama. Psst, tiho zdaj. Si našel kaj, Franci? O ja, marsikaj. Odgovori tu so na 101 reč v tej knjigi. Zakaj so mi traktorji všeč? O, glej ga, fanta, a to si izbral? Me žikne uslužbenka. Sam veš, kaj je prav. Če kdaj bi rad drugo, kar pridi izbrat. Ljubitelje knjig ima vsakdo rad. Glej, kaj šteje, mama, ko greva iz hiše? Ljubezen do knjig, nekaj notri piše. In ne skrbi, dodam, na pamet jo znam. Prebral ti jo bom od A do Ž sam. Ja, in še res je. Ljubezen do knjig je tista vrsta ljubezni, s pomočjo katere naš svet raste. Domišljija ne pozna meja.
besedni zaklad pa se bogati. Bravo, Franci, vse pohvale. Moram pa priznati, da je Franci neomajen in zelo vztrajen deček. In verjamem, da je njegovo navdušenje nad traktorji iz leta v leto le še raslo in morda se dan danes vozi naokrog ravno s traktorjem, rdečim ali zelenim. Kdo bi vedel? Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še pravljici Zajčkov bralni krožek, v kateri boste spoznali prikupnega zajčka, ki je prav tako zelo rad odhajal v knjižnico in to na skrivaj. Vse do nekega dne, ko ga je zalotila gospa knjižničarka. In naj vam namignem, vse je bilo v najlepšem redu, še bolje, kot bi si lahko zamislili. Le prisluhnite tudi tej poučni pravljici. Uživajte, lepo se imejte, ter se kmalu spet poslušamo. Čau, čau. Traktorja. Super. Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Le kdo ne pozna prikupnih pravljic v rimah, ki so nastale izpod peresa angleške pisateljice Julie Donaldson. In nekatere njene pravljice že lahko poiščete v mojem knjižnem kotičku. Z današnjo pravljico pa se bomo odpravili na morje ter spoznali prikupna prijatelja polža ter kita. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo zanimivi pravljici z naslovom Polž na potepu na kitovem repu. Zgodba o polžku je res čudovita, ker je imel za prijatelja kita. To je kakor oglje črna skala in to je polž nemirnega stopala. Morski polž prelezel je vso skalo, dolgo gledal morje, ladje in obalo. Kako prostoren je svet, je vzdihoval. In morje je globoko, si je šepetal. Rad bi potoval, je še dodal. Tole je polžev velika družina. Nočejo svet, ne cedi se jim slina. Kaj noriš in vijugaš, kaj paseš zjala? So jezno rekli polžu nemirnega stopala. Polžek otožno je gledal svoj trop. Že vem, je zakričal, šel bom na štop. Polžkova sled blešči se kot led. Vijuge in zanke so iz srebra in pravijo, iščem prevoz okoli sveta. Tole je kit. Prihaja ob plimi neke noči, ko tisoče zvezd se na nebu blešči. Grbavi kit je, ogromne rasti. In polžku zasanjeno spregovori o ledu bleščečem, barvitih koralah, o zvezdnih utrinkih, neznanih obalah. Začnimo potep. Tole je gibčen kitov rep. Ponosno se dvigne iz morja. Pojdiva, polžek, vse do obzorja. Morje je široko, divje in globoko. Z valom je oblit polžek, ko ga kit nosi med ledene gore, med vulkane, palme, bore. To so valovi, ki bobnijo, se penijo, besnijo, strašijo polžka, ki na repu ždi in ga škropijo. Oglejte si votlino pod morsko gladino in ribjo jato zanimivo. Morski psi grdo režijo, vendar kita s polžkom se bojijo, pustijo ribice in odhitijo. In to je prelestna modrina neba. Brezmejna je, nikjer se ne konča. Včasih sonce se smeji, ko nevihta zagrozi,
mali polžek zamiži, trdno repa se drži. Gleda ta prostrani svet, v čudeže strmi razumet. Končno reče, ves prevzet: saj sem manjši kakor smet. Nekoč pa se zgodi, da kit se izgubi. Tole so gliseri, hitro drvijo, tulijo, švigajo, glasno brnijo. S hrupom so grbavca čisto zmešali. Kit se preveč je približal obali. To je plitvina, oseka se bliža. Kit je nasedel, gladina se niža. Hitro, dol s peska, zaplavajo morje, mu polžek odločno svetuje. Ne morem, sem težek, prevelik, otožno kit z glavo zmajuje. Kaj naj ubogi polž stori? Že vem, naenkrat zakriči in kit uzre pa se zvali. Ne sme umreti, reče, mora mi uspeti. To so otroci, ki se igrajo. Zvonec jih kliče, ker šolo imajo. To je učiteljica, stroga in fina. Sedite, prosim, jim reče. Tišina! Tole je tabla, črna in mala. In to je polž nemirnega stopala. Leze vse više in više. Gospa si potno čelo briše. Glejte, vpijajo učenci. Na tabli nekaj piše. Polžkova sled je srebrna, zavita in pravi: rešite kita. To so otroci, iz šole hitijo. To so gasilci, ki kita hladijo. Kopljajo jarek in polžka mirijo. To je plima, ki prihaja na pomoč. To so vaščani, ob slovesu mahajoč. Kit je rešen, s polžkom plava proč. Urno se vrača k sipini, skali in polžji družini. Hitro so dnevi pretekli, zdaj si cel polž, so mu rekli. Dolgo sta polžek in kit govorila, kaj sta spoznala in kaj sta storila. O ledu bleščečem, visokih valovih, o tem, da je v polžku drobižkastem skrita hrabrost in volja in moč čudovita, s katero je rešil velikega kita. Pridite z mano, je dobri kit predano povabil druščino izbrano. Ko so vsi skupaj na repu sedeli, so hvalnico morju in nebu zapeli. Ja, kako čudovita pravljica, kaj ne? Samo poglejte ga, tega orjaškega kita in majhnega polžka. Bravo, polž, za pogum in vztrajnost, ki sta te spremljala prav na vsakem koraku. Čestitke pa tudi kitu, ki najbrž še danes omogoča izvrstne potepe polžom širom tega sveta. Bravo! Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še pravljicam Zverjasec ali pa Zverjašček, Palčič ter tudi pravljici Bi se gnetli na tej metli. Vse pravljice, tako kot današnjo, je napisala slovita pisateljica Julia Donaldson. In hvala tudi njej za tako odlične pravljice. Lepo se imejte, otroci, veliko se smejte ter uživajte otroške dni. Čau, čau! No, vidiš, pa si le raziskal svet. Pozdravljeni, dragi otroci! Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Ponovno sem prejela zelo prijazno sporočilo mamice dveh dečkov po imenu Tjaž in Gal, ki ob večerih zelo rada prisluhnita pravljicam. Najlepša hvala, Tjaž in Gal. Tokrat pa bomo prisluhnili njuni izbrani pravljici, ki je nastala izpod peresa izvrstnega slovenskega pesnika po imenu Tone Pavček.
Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo prvim 3 poglavjem izjemne pesnitve v rimah z naslovom Juri Muri po Sloveniji. Čuri Muri, kljukec Juri, tisti afriški zaklad, šel je v novi avanturi z Bongom, ki mu je kot brat. Križem po slovenski kuri znamenitosti iskat. Na začetku potovanja, kot predigra za pohod, so ljubljanske meglovanja, vsakršne puščobe shod. Juri, Bongo, faci znani, sta v brezdelju dni in ur motala se po Ljubljani, brez zabav in avantur. Dolgo se ni nič zgodilo, dolgo vladal je dolg čas. Končno Juri zamrtvilo, pravi je odkril kompas. Greva po deželi naši, vzdolž povprek on tot in tot. Videl boš, kako pajdaši, lepo z lepim se povsod. In tako junaka 2 sta na lepo rajže šla, da slovenska domovina biserov da tudi nima. In sta šla. Za voljo spominov na poprej živalski vrt, a pogled obeh fantinov je bil tožen, mrk in grd. Vsem živalim, brez izjeme, v kletkah mre življenja sten, pa so žalostne in neme, kot bi le bil lovčev plen. V celicah ničesar krive so odvisne od tujih rok. Razžive se, na pol žive, ob obiskih le otrok. Opice čepejo tožne, na drevesih brez banan, celo ptice mnogokrožne vzletajo v prostost saman. Brunde sitan stari medo, rad bi šel za medom v dal. Lev jetnik je ob besedo, brez kraljestva ni več kralj. Le žirafa dolgonoga steza do neba svoj vrat, vendar je kot siv Boga, ne odpre v svobodo vrat. Se še spomniš, Bongo reče, kako v Afriki za vzor čas ljudem živalim teče? Pri nas igra, tu zapor. Se še spomniš, leopard se postavil na start, malo čakal in zatem planil lep in nor na plen? Pri nas zebre, antilope, vejo za rešilni tek. Tu brlogi, kletke, lope, smrt in revščina vse vprek. Veš, najraje bi se vrnil v Afriko, moj rodni kraj. Ah, postoj, prijatelj črni, da uzreš slovenski raj. Zapustila sta jetnike v Tivolski zavila park. Lahen vetrič strepetlike jima zmeša kupček kart. Črne skrije, svetle streže. V tem zapoje kos poet in obema v srce seže s poročilom: svet je lep. Potlej mala veverica jima je do kraja lica razvedrila. Z vrha krošnje vrže se na tla z višin, vsakemu iz polne mošnje lešnik podaril spomin. In potem je ta skakavka njuna zvesta spremljevalka. Srečo to ob svoji strani šla sta v mestni truščin blišč. Juri vodil po Ljubljani, Bonga je prek vseh križišč. Vodil mimo ga domov je znamenitih in palač, k pesniku na Tromostovje, kjer je svet najbolj domač. Tu pozdravita Prešerna z lepim stihom iz gazel, ter spočita in nemirna čakata naslednji del. Ste že slišali novico? Res še niste?
prava bomba. Našo afriško dvojico, kajpak Jurija in Bonga, je povzdignila Ljubljana v svoja častna someščana. Naj, prijatelji, na kratko vam povem to zgodbo sladko. Pri Prešernu, kot že veste, smo obstali. Kot je genij pel nekoč za krajnce zveste, zdaj s fantičema semeni. O popotnikov puščavo, vrbi, urški, bogomili in nosili, ki te sili peti, ne glede na slavo. Med pomenkom iznenada, blisk in grom, šok, krik strahu. Zgane firpcev se armada, dete padlo je z mostu. Skoči Bongo, Juri skoči. Plavata skozi rečni tok k utopljencu, ki pomoči prosi zadnjim krikom rok. Juri z roko ga poprime, Bongo z drugo podrži in trojica k bregu rine ob navdušenju ljudi. Ko prišli so iz vodovja, dolgo sredi tog mostovja, za rešitelja oba je odmevalo hura! Ne le meni, njima bo hvaležna neizmerno naša mila domovina, ona dva sta vsem za zgled. Od župana in županje vzela cmoksta in priznanje. Sam Prešeren je prešerno nasmejan končal obred, rekel: ne le meni, njima bo hvaležna neizmerno naša mila domovina, ona dva sta vsem za zgled. A junaka pred poetom in predvsem vesoljnim svetom brž povesita pogled. Le poskočna veverica pevcu da poljubna lica. Od teh dni, od tega slavja, Juri Muri po Ljubljani s črnim Bongom se postavlja. Saj uredno vsi meščani in celo vsak kip pozdravlja. Včeraj ima med potepom, ko čez Zmajski most šla, je en zmaj pomahal z repom, drugi objel je kar oba. Šel od branjevk in solat, vodnik z njima je nagrad. Gledat Triglav, karavanke, sok pit, grist napolitanke. Rekla sta: k najvišji gori jutri greva ob prvi zori. Na to reče veverica: jaz bom vajina vodnica. Čuri Muri, kljukec Juri, z Bongom, ki mu je kot brat, šel je po slovenski kuri zanimivost iskat. A pred njima vse stezice rep ometa veverice. Dan, ko vrelo je poletje, ko na njem je rdel oprh, bil je čas za vnebovzetje, za pohod na slavni vrh. Triglav je, ki se ponaša s 3 glavami vrhov, naš ponos, ljubezen naša in simbol za rodni krov. Priti nanj ni kašelj mači, a še reva gor patrun, duh slovenski ojunači, da odloči se za vzpon. In tako sta Bongo, Juri z lepim ciljem, brez težav v juliju, ob rani uri, šla s pokljuke na Triglav. Vzela vodo sta za žejo, vzela pot pod noge v hrib, vzela hrabrost in idejo, da na vrhu je zapik. Končno, na Kilimandžaru sta oba bila nekoč. Tukaj ob podobnem žaru vrh dosežeta gredoč. A sta lezla, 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 5 na 5, sem, tja, počez. Veverica pa je vezla, niti korajže, ves na ves, da njun duh je kremeniti hrepenil samo navzgor in veleval jima priti do najvišje izmed gor. Z nje je orel zaokrožil, spustil k njima se z višin, ji s pogumom oborožil za vzpon zadnji klin na klin. Tik pod vrhom, gornik slavni, triglavski Aljaž, kar sam ima vrgal obetavni, je na smeh
ponudil dlan. Potlej trije gorci vrli, dolgo, dolgo so zgora, na lepoto stvarstva zrli, dol do sinjega morja. Končno, ko sta se vpisala v knjigo in dobila žig, veverica križa kraža z repom požgečka Aljaža. Rečejo si trije hvala in ukažejo umik. Dolgo pot čez prehodavce jima je močil siten dež, liv na travce in na glavce in na mozek v njih najbrž, da zabredli so v goščavo, izgubili pravo sled. Bongo pav je, ranil glavo, prišel bohinj, bel in bled. Stokal ni, nikogar gnjavil, bil je, kar je bil, junak. Da to čista je resnica, priča zvesta veverica. Drugi dan na prvi strani časopisu temu znani. 2 fantiča, 2 orliča, včeraj šla sta na Triglav, a nazaj grede z doliča, eden je nesrečno pal. Krvavel je, a prijatelj se je rešil z njim k ljudem. Mi bi rekli, dober škratelj, prste je imel pri tem. Časopis kot časopis je ob resnici majhna laž. Jaz pa pravim, takšen vtis je, da jo rešil je Aljaž. Gornik slavni, duša blaga, ljubezniv in ljudomil, malim hribovcem pomaga in pripelje jih na cilj. On je svojega orliča reševat poslal fantiča in zdaj orel, kralj neba, z njima vdalje v dal vesla. Ja, zelo zanimiva predstavitev naše čudovite dežele, kaj ne? Poglejte, Jurija in Bonga. In tudi nadaljevanje pesnitve s skupno kar 8 poglavji vas bo popeljalo skozi znamenitosti, ki sta jih odkrivala Jurij, Muri in Bongo. Tjaž in Gal, najlepša hvala za idejo o pesnitvi, ki na res čudovit in edinstven način predstavi našo deželo Slovenijo. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še zgodbam o navihanem junaku po imenu Peter Nos, ki vas bodo zagotovo nasmejale. In prav tako so zgodbe nastale izpod peresa slovenskega pisatelja. Prijeten pozdravček Tjašu in Galu, ter pa seveda ostalim, ki radi spremljate pravljice v mojem knjižnem kotičku. Lepo se imejte in se kmalu spet poslušamo. Čau, čau! Ja, zelo zanimivo. Ja, naša dežela je res polna raznolikosti. Super.